Najlepša hvala. Vseh 42 minut, kolikor naj bi jih bilo namenjenih tej razpravi, je žal premalo, da bi lahko povedali, kaj vse je narobe na tem področju. Ravno včeraj smo tu razpravljali, da se je stanje svobode medijev v Uniji poslabšalo. In ravno večino včeraj izpostavljenih problematik v bistvu lahko nazorno vidimo pri mađarskem umešavanju v medije v Severni Makedoniji in v Sloveniji. Poleg tega niti ni več skrivnost, da poskuša slovenska vlada brez mandata javnosti Slovenijo predrugačiti v iliberalno družbo. Po vzoru Orbana, kakopak? Napadi na javne medije, ogrožanje njihovega financiranja in vodenje paralelne strankarske medijske krajine, ki se za povrh očitno financira iz Orbanovega kroga, so le trije od mnogih poskusov uzurpiranja oblasti z metodami, ki kršijo temeljne vrednote Unije. Komisija bi zato po moje morala spremljati tudi marsikatere druge poteze naše vlade, ker dejanja največje stranke v bistvu preraščajo v problem celotne Unije. Jaz sicer mislim, da se tega zavedamo vsi tu, kot se zavedamo tudi, da je Unija v preteklosti predolgo naivno odlašala z ukrepanjem, dokler ni en tak problem ušel izpod nadzora. In tu dejansko uhajajo zadeve izpod nadzora. Orodja imamo pa na voljo, vse veste. Ampak veste tudi, kaj še potrebujemo, da se zoprstavimo takemu razkroju naših demokracij. Pogum in politično voljo. Zato tokrat res ne želim splošnih odgovorov, ampak konkretno opredelitev do tega problema in predvsem želim dejanja. Hvala.